Zavarovalniška družba Allianz je postala novi globalni partner Mednarodnega olimpijskega komiteja in tako sklenila sodelovanje z olimpijskimi komiteji v številnih državah. S podpisom pogodbe so se tudi v Sloveniji zavezali, da bodo v naslednjih 8 letih skupaj z Olimpijskim komitejem Slovenije pomagali slovenskim športnikom, da bodo svoj glavni fokus lažje usmerili na treninge in priprave na olimpijske igre. Jedna iznimno važna stvar je, da delimo slične vrijednosti, liste vrijednosti. Aktivni smo u cijelom svijetu, ujedinili se taj sport i taj duh u sportu. I za nas je to u biti jedno, kako bih rekao, idealno partnerstvo na globalnom nivou. I taj, kako je na globalnom, tako i na lokalnom nivou, što znači u biti sada na slovenskom tržištu i veselimo se tim partnerstvu. Sodelovanje za Olimpijskim komitejem Slovenije nam prinaša eno zelo pomembno sodelovanje, zato kaj čez to sodelovanje dobimo zelo veliko vizibilitije na slovenskem trgu in naša strategija je, da postanemo prva oziroma glavna zavarovalnica slovenskega športnega ekosistema. Pripričani smo, da smo dosegli tisti maksimum v teh tako zvanih tudi zavarovalniških odnosih in želimo si, da bo to sodelovanje ne samo 8-letno, ampak da bo trajalo tudi po izteku formalnega podpisa pogodbe. Vsako tako partnerstvo ti da nek občutek varnosti. Je tako tak nek dragocen vir, ki te pomirja, pa pač nekako brezskrbno lahko treniraš. A ne? Ker se vemo, v športu vedno so poškodbe na vidiku, a ne? In sploh, če se gre za zavarovalnico in to, veš, da te bojo, da ti bojo pomagali po najboljših močeh. No? Športniki, kandidati za nastop na poletnih olimpijskih igrah, so se jim za podporo zahvalili tudi že sodelovanjem pri novi skupni olimpijski kampanji. To je vedno zabavno, vedno nova izkušnja. Se mi zdi to kar tak zabaven, ampak potreben del tega partnerstva. Za kakšno kampanjo gre, pa naj še ostane skrivnost.